In pridemo tja in gledamo, dosti je bilo prijavljenih, pa piše na veliko tak državno prvenstvo v gorskih tekih. Pa ni bilo dobenemo jasno, smo mislili, da je to neki lokalni tek, pridemo tja, pa so bili vsi najboljši Slovenci tam. Stojijo tam punce ob proge, ko so že čakali za svojo tekmo, pa gledajo, ko mimo tečem, pa pravi, le, koliko je od spredaj ta. Pa druga reče, ne, za en krog so ga že skoraj prehiteli. Vsi gorski tekači jamrajo, da tisti spust potem, ko prije. Vsak bi rad gor hodil, dol pa jim ni toliko, tako da turno smučanje je res ta prava kombinacija za to. Bom rekel, da fokusiral se ne bom sam na cesto, če bo pa prišel kdaj taki rezultat sproti, to se sigurno ne bom branil, če bi kdaj šel na kakega poteka pod 30. Draga publika, drage dame, ja? Vse, ki tole gledate na YouTube, daj gospodje, ki tole poslušate v avtu ali pa na teku, ja, dobrodošli. Spet smo nazaj v tretjem tednu januarja, ba je tretji teden januarja, najbolj depresiven teden v letu. Ja. Ne vem zakaj, nisem prebral članka do konca, morda zato, ker ljudje končno dojamejo, da jim je denarja zmanjkal, ker so vsega zapravili za novo leto, ali zato, ker ni nobene prave žurke več, ne, ki jih je bilo decembra preč, ne vem zakaj, tako da pejte laufa, da ne boste depresivni, ali pa poslušajte podcast za gred za tek 183 z mano danes, ja, navit, nabrit. Klemen Španring iz Poljčan, Klemen, živjo. Zdravo. Kako se prebere tvoj prim, ko sem ga pravilno prebral? Ja, je bilo Španring, tako da je. Pri Štajercih nikoli, pa pri Dolencih tudi nikoli nisem čist siguren, ne, ker se to malo vse... Ampak Španring, evo, zihrca. Kakšen, si kdaj raziskoval, kakšnega izvora je tvoj primek? Ja, boj je iz Nemčije, tako da, nemški primek. Sliš se dobro. Nemci, po mojem, znajo to lepo prebrati, ali kako? Ja, znajo. In kar gre, no, koliko smo bili v Nemčiji, znajo prebrati, tako da, je. Mislim, Španring, da, malo tiste resnosti. Danes si najbrž že tekel? Ja, danes sem živel dejansko dva treninga, dopoldne sem že tekel, popoldne še pa na turnih smučah, tako da je že bilo dosti. Kaj boš pa počel zvečer, razen da se boš pogovarjal z mano, potem boš naredil še trening za moč ali kaj? Ne, trening za moč mi ne gre na bolj, tako da verjetno bom šel počasi prospati. Te dva treninga na dan, evo, dejmo reči, da je to kar v redu. Si bolj zimski človek, si letni človek, si oboje. Ma dejansko mi bolj pa še skor zima, ko pa tisto vroče poletje, ker poletje vedno moram iti zgodaj tekat, tako da mi kar pa še to ne zdaj po zimi. Zdaj, to ročine praviš, moraš iti zgodaj tekat, kako? Ja, pa še tudi zdaj, ko lahko smučam po zimi, to je tudi kar, bom rekel, prednost zime. Definitivno, se več za človeka, kot si ti, dame in gospodje, to je Klemen, Španrg iz Poljčan, kje so Poljčane pri Slovenski Bistrici, evo, to smo vzeli, to veste. Klemen je pa ne odličen samo v eni športni disciplini, ampak vsaj v štirih ali še celo večjih, namreč je večkratni gorski tekač leta med mladinci, pa državni prvak, pa udeleženec evropskega prvenstva dveh svetovnih. Na zadnjem v Avstriji je bil najboljši Slovenec absolutno v vertikalu. Lani je dobil gorski pokal, slovenski gorski pokal, gorskih tekih, brilira tudi na cestnih tekih, njegova disciplina na stezi sta 3 pa 5000 metrov, na državnem prvenstvu v kratkem trailu, ja, tudi to se gre, je bil drugi, pravkar pa se je vrnil z evropskega prvenstva v turno smučarskih tekmah, kjer je bil odličen 12. na vertikalu. In kaj si še želi enkrat doteči, Klemen? Ja, maraton in ultramaraton, seveda, to ste že uganili, Klemen. Toliko stvari počneš, kaj sem še pozabil, sigurno še kakšen šport, moče kolesariš, to vem, da tudi počneš. Tudi, ja, sem tudi bil parkrat na teh sponah, mogoče kak je spon na Roglo, spon na Tri kralje, pa tudi goni ponje, seveda, tisto pa tudi kar pomembna tekma, rekel. Tam imaš kar močno konkurenco, no, zdaj, koliko visoko si se prebil na vršiču? Ja, na goni ponje sem bil dvakrat drugi, tako da. Vedno me Luka nesel, tako da moram še vrniti enkrat. Se na planici 400 sem se tudi udarila, ne, če se ne motim. Tudi sem bil že na planici dvakrat drugi, pa enkrat tretji, pa vedno je bil Luka pred mano, tako da moram enkrat vrniti. No, Luka, ja, počasi mu dihaš za ovratnik.
Zdaj sta skupaj zdaj tekmovala na evropskem, v turnem, ali kako sta bila, v dvojicah tudi posamično. Ja, smo tekmovali skupaj. Letos ni bilo tekme v dvojicah, tako da Aha. smo pa tekmovali ena proti drugemu. In na posamični tekmi, in na vertikali smo bila dejansko čisto skupaj. Na posamični je on z mene malo prehitel, na vertikali smo pa vrnili, tako da je bilo ena ena. Dobro je, Klemen se že, že vrača za vse tiste boleče poraze. Tako da, Luka, če tole poslušaš, ja, dobrodošel tudi ti v tale podcast. Rečemo, čez kakšen mesec, imela sva se že dolgo nazaj, pa se zmeraj zgrešiva, tako da boš še ti lahko povedal svojo plat te zgodbe. Deva, pri začetku strsi zgolj 21 let, pa imaš že tako športno bero za sabo. Zate bi rekel, najbrž, da si bil kaj 3 leta star, pa so v tebi odkrili neverjeten potencial v športu in so te dali vse možne športe. Ali kako se je začela tvoja športna zgodba? Ne, dejansko ni bilo tako. Sem začel kolesariti komaj konec osnovne šole, v začetku srednje šole sem prvo začel z atletiko. Prej pa dejansko niti nisem tako bil v športu, pač igral sem nogomet, sem to ni bilo najbolj, bom rekel, perspektivna disciplina za mene, ampak sem se prvo nekako v srednje šole našel za tek, pa za prvi za gorski tek. Zanimivo, da nisem zelo hitro si se pač pol vzpenjal med svojimi vrstniki, ampak da prej, mislim, te v osnovni šoli ponad vsak pravi, ki je pač kot ti mlad uspešen, da v osnovni šoli so ga prepoznali pri kakšnem krosu, pa pri kakšnem nesrečnem teku na 600 metrov, jo, bruha se mi, če se to spomnim, kot tistih treh 200-metrskih krogov, ali pa kaj takega, ti tam nisi nekako izstopal ali kako? Ja, nisem, tudi v osnovni šoli so dejansko bili kar fanti, par bilo hitrejših od mene. Nisem bil nikoli, da bi zmagal kako tekmo, tako da ni noben nikoli rekel mi, daj, pidi ti trenirati, malo to. Mi ni pač šlo, tako da, ne vem, zgleda, pol se malo odprlo v srednji šoli, pa je šlo pol boljše. No, ampak kako je bilo pa v srednji šoli, začel si sam trenirati, so te pa tam mogoče začel videti, kje ali kako se je začela ta zgodba razvijati zares pol? Ja, bilo je dejansko tako, da smo bili s tem lokalnim kolesarskim društvom, ko sem malo kolesaril, to vzpone hodil. Smo imeli enkrat po zimi v atletskem stadionu nekaj malo treninge, pa to. Bil tam en trener, to je za teke, je rekel, mogoče pa lahko ti malo probo. Sem rekel, dobro, no zdaj lahko, če je že bil februar, bil sem rekel, se do aprila, tako ne morem kolesariti. Do aprila zdaj malo stekel, potem pa šel nazaj na kolesarjenje. Po se pa začelo tudi to poletno sezono, rekel, sem šel tudi na kakšne desetke, takrat je že začetka, že še pa na stadion, na državno prvenstvo, pa ne vem, pa sem nekako stal pol v teku. Ja, dejansko je tako bilo. No, kaj je tvoja prva zmaga? Sigurno se spomniš, ja. Kje, kako, kdaj, kako se je odvilo vse skupaj. Dejansko je bilo tako smešno, ker iz začetka še nisem, bom rekel, zmagoval. Ko sem šel prvič na desetke, pa te na petke, bil sem na stadionu, takrat na državnem, pa vem, da sem prišel na 5 km, čisto zadnji od vseh mladincev. Jaz sem rekel, da se tega ne grem več, da to ni za mene šport. Pa smo pa šli malo na morje, poprijemo čez 2 tedna nazaj in bil en lokalna tekma, en gorski tek, tu, ko smo imeli za ta Štajersko-koroški pokal, in sem že kar naenkrat zmagal v absolutni konkurenci. Pa mater rekel, ja, mogoče bi še pa lahko šla še na kakšen gorski tek. Gledamo malo po internetu in je bil kar naslednji dan tek na Golte. Pa smo rekli, ja, mogoče, če se pa dobro počutim, bomo pa šla. In se naslednji dan je že to, rekel bi šel, pa sem rekel, bom šla pogledat. In glavno se peljemo v Golte, to nam je dosti blizu. In prijemo tja in gledamo, dosti bilo prijavljenih, pa piše na veliko tak državno prvenstvo v gorskih tekih. Pa ni bilo dobeno jasno. Smo mislili, da je to neki lokalni tek, prijemo tja, pa so bili vsi najboljši Slovenci tam. No, v glavnem, jaz sem tekel takrat v mladinski konkurenci, štartam malo bolj od zadaj, pa se pa vedno malo naprej prebijam, naenkrat smo samo še dva ostala. Mi ni bilo nič jasno, kako zdaj to, kako zdaj to, kako se zdaj to gre. In v glavnem, pa prijemo še na eno cesto, pa mi je prepočasi šlo, pa grem malo naprej, vidim, da so vsi kar naenkrat odpadli, pa sem tekel na koncu do konca in sem zmagal takrat državno gorske teke. Potem sem še pa na koncu zvedel, da je tudi bila izbirna tekma dejansko za svetovno prvenstvo takrat v Andori.
In sem bil izbran kot najboljši mladinec takrat za svetovno prvenstvo. Mislim, potem bomo lahko pustili film, ja. Enostavno, že po tej zgodbi, koliko si bil star takrat, ja, ko si šel na te. Takrat sem bil 16 let, prvo leto mladinec sem bil, dejansko. In se pravi, hočeš reči, na stadionu ti zlepo ni šlo tisto kroženje, ko si šel po klanec, si pa deklasiral vse mladince tistega časa v Sloveniji, ali kako? Ja, v klanici je bila čisto druga zgodba. Jaz sem te res na stadionu, na te sem rekel trenerju, jaz tega več ne bi tekmoval, to je brez veze. Ker se prav spomnim, skoraj so me že prehiteli za en krog takrat na stadionu. Pol pa ne vem, po petki pa mislim, da so bile samo še štafete in stojijo tam punce ob proge, ko so že čakali za svojo tekmo. Pa gledajo, ko mimo tečem, pa pravijo, le koliko je od spredaj ta. Pa druga reče, ne, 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 za en krog so ga že skoraj prehiteli. Jaz sem takrat mislil, da to pa ni za mene. Kakšna sramota, joj, in to pri pucah, joj, je grozno. No. Ampak, no, si pa pol dobil tiste točke na Gorskem. Kako ga si takrat prehitel, se mogoče spomniš, kdo sta bila drugi in tretji? Takrat so še zraven pol šli na svetovno Tine, Hren in pa Aljaž Lužner. Tako da, to so bili fanti takrat. Mislim, kako pa so te gledali takrat, ko si prišel kot strela z jasnega, oni si po nekih klubih trenirali cel let, pride pa tamle en boba spolčan, pa jih nagoni vse. Ja, ne vem, no, kaj so si mislili. Vem, da je pol prišel trener, torej reprezentance do mene. Me sprašuje, odkot te sem prišel, ker niti gledal rezultate, niti stadiona ni bilo. Sem rekel, ja, ni možno, da bi bili, če sem bil na eni tekmi do zdaj. Saj ne more biti nekih rezultatov. Pa letos sem komaj začel trenirati, saj to ne gre, ne. No, in takrat si šel potem na svetovno prvenstvo. Takrat sem šel pole, v Andoro smo šli. Mislim, ampak, okay, kako je pa tvoja okolica, da te sprejela? Recimo, greš na neko lokalno tekmo, potem pa da prideš z vozovnico za svetovno prvenstvo. Mislim, noro, ne, kaj so ti rekli, človek božji, kaj se je pa zgodilo? Si, mislim, a so vsi stali falili, kaj je bilo, kaj hudiče? Ja, ne vem, no, ni bilo dejansko malo presenečenje, tudi za mene, tako da, ne vem, zgodilo se je pač tako in sem šel pol. Na kako ti je ostalo v spominu tisto svoje prvo svetovno prvenstvo potem? Jaz sem bil kar navdušen, no. Spomnim se, da je bilo to ogromno, tudi te smo prvič tekmo proti tudi afriškim atletom, to so šli, še zdaj se spomnim, bili so ena, dva, tri, pol pa je bil zadaj drugi, no, četrti, potem je bil prvi Britanci in je bil, ne vem, že 2 minute zaostanka. Mi smo samo gledali, nobenemu ni bilo dejansko nič jasno, ker so res vsi šli zelo hitro. Takrat se spomnim, da sem bil, mislim, da 40. So pravili, ja, se bo drugo leto boljše. Ampak, no, smo uživali, tudi dobro sem se spoznal z vsemi tekmovalcami v reprezentanci, ker prej dejansko še nisem nobenega poznal. Tako da mi je bilo res všeč in bom manj da zavedno ostalo v spominu. No, ko si enkrat v reprezentanci, kaj se potem zgodi? To me zmer zanima. Ali potem, ne vem, dobiš kakšnega drugega trenerja, začneš drugače trenirati, ali ti ne vem, do drug diktira zdaj, kaj moraš počenjati, kaj se je zate spremenilo, recimo. Dejansko se ni nič spremenilo, takrat bom rekel, še vedno sem imel istega trenerja, isto sem treniral kot prej. Mogoče sem potem, ko sem enkrat začel z gorskimi tekami, malo več tudi po hribih tekati, prej dejansko nisem imel, bom rekel, toliko višincev, tako da to se je spremenilo, drugače pa niti nekaj dosti. Ampak, a si takrat potem rekel, ok, jaz bom pa športnik, ne? Vem, da si delal srednjo strojno šolo, zdaj študiraš, sklepam tudi, ne? Ampak, kjer moment je bil tisti, ko si rekel, ok, zdaj pa ta šport pa ni več samo moj prosti čas, to je pa resna stvar, v katerega bom vložil pa, bom rekel, v svoj ali pa glavni fokus življenja. To je pa težko rekel, dejansko ne vem, kdaj se je to zgodilo. Vem, da tisto sezono sem prvi zaključil tudi štekom na Šmarno goro, potem pa druga sezona je še pa dejansko dosti bolj stekla, še vedno, še boljše rezultate sem imel. Sem verjetno takrat enkrat prvi rekel, pa mogoče je pa šlo to. Tako da točno kdaj pa se ne spomnim, da bi rekel, da to je za mene to. To je bil, hočeš reči, postopni prehod je bil od, ne vem, Klemena
ki je pač ima veselje do gorskega teka, do Klemena, bom rekel, športnika ali kako atleta, kako bi zdaj sebe pač imenoval. Ja, sigurno je bil postopni. To ni bilo zdaj z dneva v noč, da bi si jaz premislil, pa bi rekel, ja, jaz sem pa zdaj športnik. Zdaj pa vem, no, zdaj mi pa res dosti pomeni šport. Ta, zdaj sem pa že na tej točki, ko bi rekel lahko, da sem, bom še rekel, športnik. Potem si v štartu si nekako menjal stezo pa gorske teke, ali si se potem steze otepal, kot se je dalo, še vendarle te zaslediti, tudi še lansko, predlansko leto si odtekel kakšno dirko na stezi, pa kakšen osebni rekord podaril, pa tako naprej. Ja, sej dejansko sem potem še kar dosti kombiniral naprej stadion in pa gorske teke. Mislim, da letos je bilo edino leto, da nisem tekel dobenega stadionskega teka. Pač ni bilo, bom rekel, veselja do tega. Kakšne cestne teke sem že šel letos, desetke pa to. Mogoče še grem drugo leto kakega, sam ne vem zdaj točno. Je pa res, da še vseeno vedno treniram na stadionu, tako da neka hitrost še zagotovo je. Ampak ne vem, preprosto se bolj vidim v gorskem teku, tisti stadion mi ni tako zanimiv, tisti krogi. Tako da bom verjetno v gorskem teku ostal. Je nekaj na tem gorskem teku, mislim, za gorskega tekača moraš biti nekaj posebnega, najbrž. Ne? Tle pa trpljenje od prvega koraka naprej, ne? Če na stadionu lahko še malo potaktiziraš, pa še malo počivaš, pa mečken razmišljaš, ne? Pri gorskem teku ne moreš razmišljati, ker ti mleša kisina šprica z oči ven, ne? Ali kako je to pri tem. Si imel. Ali pa tako rečeva, ne? Je to nek poseben prag bolečine, neka posebna. Sej dosti športov, za božjo voljo, ampak gorski tek, da grečeš v klanc, ker je vsak korak v bistvu korak v še bolj pekoče mečne mišice, pa še težje kvadre, pa še ne vem, večji safer. Ne vem, to moraš imeti, visok prag bolečine, nek poseben talent za to moraš imeti, ali kako. Ja, sigurno. Najboljše so vedno tiste tekme, ko lahko največji sebe iztisneš, te, ko lahko res trpiš. Naprimer, tako je letos bilo na svetovnem, ampak dejansko letos na svetovnem sem se tako dobro počutil, da prvih, ne vem, dve tretjine tekme sploh nisem trpel, potem je pa prišlo tistih zadnjih 10 minut, pol sem pa res stisnil vse iz sebe. Tako da ni vedno, da trpiš. Lahko se zgodi tudi tekma, naprimer zdaj, ko smo bili na evropskem prvenstvu, vertikalo, jaz sem že po 2 minutah mislil, da rok več nisem čutil, dejansko, ker že imaš toliko laktata, moraš še pa vedno iti še 20 minut. Tako da čisto odvisno od tekme. Res pa je, da najboljše greš vedno takrat, ko lahko čim več iz sebe stisneš. Bom pa rekel, da so kar redke take tekme, da bi lahko vse dal iz sebe. Sploh, da se res moraš prav pripraviti mentalno, da lahko vse stisneš iz sebe. Vsake tekme pač ne moreš iti na 110%. Na 100 mogoče ja, na 110 pa bom rekel samo določene tekme sezone. Ja, zdaj, kaj je tvoja specialnost ali pa tvoja najljubša? Je vertikal, kjer dobre pol ure pač grizeš v klanec, pol paš, ne vem, gor dol, pa ne vem, treli pa tako naprej, ampak kaj, kje se ti najbolj najdeš? Ja, trenutno imam najboljše rezultate res vertikalo, tiste, ko grejo sam na gor. Nekako ta je gor dol mi najbolj ne ležijo. Sploh zadnje, bom rekel, zadnje leta, ko imamo zelo hitri so spusti na vseh teh prvenstvah. Tako da mi res ne ležijo. Bom pa rekel, da sem letos res užival, sem šel na par trailov. Vsi so bili prek 25 km. In bom rekel, da sem tudi tam zelo užival. Sam pač, meni je všeč, če je dosti višincev, dosti gor dol, če potem čim manj ravnine. In pa če so spusti zelo tehnični, potem je bolj všeč Kot tisto, pa, če ko so gre. dirkaški. Aha, ja. Ja, če so pa tisti hitri spusti po cestah, po makadamu, tisto mi pa ni najbolj všeč. Vertikal, kakšen je, ne vem, dober rezultat v vertikalu pod 35 minut ali pod 33 minut? Kakšen je tvoj, ne vem, najboljši rezultat na vertikalu? Ja, to je čisto drugače, tisti pravi vertikal, naprimer tega nikoli ne dirkamo na teh prvenstvah. Vertikal je pač tisto, ko narediš 1000 višincev v čim manjših razdalji, torej v 2 kilometrah ali manj. Jaz še dejansko nisem nobenega takega tekel na tekmi.
ampak za vertikal nekako, bom rekel, dobri časi so tam pod 33, vrhunski pa pod 31, mogoče 31,5. Mislim, kam bi ti segel, če bi se zdele, ne, neki pravi formi podal en vertikal pod 32, recimo? Ja, upam, da bi šel pod 32, no, mogel bi res probati. Dejansko enkrat smo samo skupaj z Lukecem smo tekla na Storžič, torej po tej trasi, ko je bil vertikal, takrat smo mislim, da za trening šla nekih 36 minut. Vrede. Tako da, ne vem, na tekmi verjetno bi šlo pod 32. Ja, to je ta tekma, taka, bo rekel, malo interna tekma je bila nekaj časa tle v naših koncih. Ja, jaz sem tudi za to Ne. reč sam preprečil med korono večkrat, a ne. Jaz sem zase zmatral, da vsakič, ko grem pod uro, sem ko svetovni prvak, a ne. Potem sem šel pogledat segment, pa sem videl tiste številke, ki je bila trojka odspred, pa sem nehal gledati tisti segment, ja, pa sem šel lepo počas dol. Tako da 36, zelo lepo, zelo lepo. Ne, kaj praviš, a ne, zelo odvisno je, a ne, na taki tekmi. Imaš lahko dober dan, ko te nese po luftu, imaš slab dan, ko te zaliva v štartu. Kako se mentalno pripraviš recimo na tako tekmo? Dejansko jaz poskušam dneve pred tekmo čim manj razmišljati o tekmi, da se čim manj obremenjevati, pač da grem na tekmo čim brez stresa. Včasih sem si proval malo vizualizirati pred tekmo, kako bo potekala. Zdaj niti to ne in vem, da mi gre boljše, če se res čim manj sekiram. Pol na tekmi, ko pa si enkrat, pa se sam govori skozi, da ne smeš nekako odnehati. In to je to. Zdaj, recimo, ko se ti si dokaj hitro začel zmagovati, ne, ko se enkrat, a se navadiš zmagovati, bom tako rekel, ne, ali imaš v sebi tisti tekmovalni naboj, ko, ko te tudi kakšen poraz ne vrže s tira, recimo, ne, pa greš na take tekme, kjer so, veš, da pač niso ukrojene tebi po meri, zraven zaradi tega, da bi šel izven cone udobja, če rečeva temu, da so tekme, kjer lahko zmagaš cona udobja. Kako potem dojema pač človek, kot si ti, a ne, ki gre na tekmo kot potem že kot favorit, pa morda ne uspe recimo izpeljati tistega, kar si zastavil? Je sigurno najslajša zmaga takrat, ko prvič zmagaš. Potem res se že verjetno nekako navadiš, bom rekel, da ni več tistega veselja, tako velikega veselja. Vesel sem še vedno, ko vsakič, ko zmagam. Sigurno ni več tako dobro, bom rekel. Je, mislim, je zmaga lahko motivacija, ali je... Tudi grem rad na tako tekmo, ko je večja konkurenca, da se lahko nekako pol boriš z večjimi. Tisto mi je res všeč. Rajši grem na tekmo, pa da se ne vem, peti, pa je večja konkurenca, kot pa da bi šel na tekmo neko, pa bi zmagal za 5 minut. Dosti rajši tekmujem v konkurenci. Tudi letos je bilo, sem imel verjetno več drugih mest kot prvih, ampak se ne obremenjujem toliko s tem, ker če pač je drugi tekmovalec boljši od tebe, mu čestitaš in si vesel za njega nekak. Si pa rečeš, ga bom pa na drugi tekmi prehitel in poskušaš drugič spet. Ja, zdaj mi povej, Kleva, ti si pač, ja, najmlajša generacija gorskih tekačev. Jaz se spomnim še unih z 90-ih, ko so tekali Messner, pa Alpner, pa Šalamun, pa podobni. Enkrat sem prašal Romana Kejžer, zakaj se ni pomeril v gorskem teku, pa je rekel, nikoli ne gremo hrib, ker ti hrib vzame dolžino koraka, ga gorski tek moraš imeti krajšo, pa hitrejšo frekvenco, ne. Čeprav so li tekači tudi v gorskem teku, takrat pa odlični maratonci, recimo, kako pa dan danes trenira, recimo, gorski tekač za discipline, ki jih pač ti gojiš, ne. Kako izgledajo tvoji treningi, je to, prej si omenil štadion, ne, pa so tudi višinci, daj mi opiš, recimo, en tak mal širši pregled, kako izgleda treniški teden, mesec gorskega tekača. Ja, dejansko niti ni toliko, bom rekel, tistih hribov, pravih hribov, ne hodim dosti v hribe. Delam tudi poleti dvakrat na teden na stadionu, intervale, potem pa še mogoče enkrat na teden v hrib. Poskušam, no, pa vsaj trikrat iti tak, da v hrib naredim nek tek oziroma iztek vsaj.
da naberem nekaj višincev. Letos je bilo, na primer, da sem naredil na poprečni teden nekje 3500 višincev, mogoče 4, nekje 100 km, pol sem še pa dosti kolesaril zraven. To bom rekel, da vse letos, ker sem lani bil malo poškodovan, sem letos videl, da je malo boljše, da če naredim dva treninga na dan, da je drugi trening kolesarski, ker je manj obremenitev za vse in pa bom rekel, tudi boljše tista razpeljava mi nekako bolj ustreza, kot pa če bi še en trening pol naredil tekaški. Kilometrov, če si rekel 100 km, da samo na teku, to ni tako malo. Ne, ni. Sploh, če še pol dodaš nekak višince, se kar nabere tudi ur dosti. Če bi delal sam po ravnini, mogoče 100 km, bi naredil to kar hitro v urah. Če še pa dodaš zraven višince, se pa tudi to kar zavleče v mleko. Kje so tvoji tereni, recimo, treniški? Doma okrog, kje imaš najljubše steze in poligone? Ja, večino tu okoli doma treniram. Imam par tras za ravnino, par tras v hrib, torej na Boč večino časa grem. Včasih tudi na Pohorje, če sem mogoče v Mariboru. Drugače pa niti ni. Največ res doma treniram. Zdravo, vem, da uporabljaš najbrž tudi kakšne te kronce pobiraš na segmentih, ti je ko si zdaj pobiral, bom rekel, te kronce, kdaj je že vzel kdo kakšno kronco, pa si debelo pogledal, kdo je bil to? Ja, sigurno prije kdaj kak, da mi vzame kronco, ampak se ne obremenjujem toliko s tem. Letos rekel, da zdaj sem imel večino segmentov po Boču, zdaj pa se letos je pa Timotej začel tudi delati v Poljčanah in kar dosti hodi na Boč, tako da bi jim vsak dan skoraj kako sporočilo, da mi kaka kronca padla. Pa si ne rečeš, pa joj, to bom pa jaz šel zdaj le v 40 dneh, pa bom vzel nazaj, hudiča. Ne, se ne obremenjujem s tem, tako da. Včasih kdo pride do mene pa mi reče, Klemen, kako si mi zadnjič tisti pa tisti segment vzel. Pa jaz rečem, jaz se sploh ne vem, kje je to, tako da se ne obremenjujem s tem. No. Enim pa zgleda, da je to pomembno, tako da jim pustim veselje. No. Tako, eni imajo celo preštete vse kronce, ki jih imajo in jih čuvajo, ja, punčico svojega očesa, grozno. Mislim, zanimivo pravzaprav, ja, ne, kot ti kdo reče, jo, tista kronca. Strava je, kako ti gledaš recimo na stravo, no, kot socialno omrežje, kot ne vem kaj, primerjalnik, kot motivator, ne vem, zakaj je za te strava, zgolj in samo statistika, še kaj več? Ja, rad pogledam tudi na stravo, no, kaj drugi delajo. Me zanima včasih, rekel, ne spuščam se glih v podrobnosti, ampak tako, da vidim, koliko sem naredil, mogoče kilometrov, kjer je dan. To me zanima, mogoče kje hodijo, če kakšne nove terene najdem, mogoče kdo kako pot hodi, ko še ne poznam. In mi je zanimivo, no. Za sebe pa rad objavljam na stravo, no. Ker mi je dober pregled, se mi zdi, da je res pregledna aplikacija. Tako da se lepo spoznaš iz tistih podatkov, mleko. To je res, ja, Strava naredi cel kup analitike, tudi če imaš zastonj, kot jaz, še preveč analitike, posebej, če si za nič. Tako, ja, če si dober, mogoče kaj pametnega z tega ven dobiš. Gorski tek praviš, daj mi povej, v Sloveniji se najbrž prekoračil, preteku vse možne gorske teke. Imaš kakšne ljube ti terene, dirke, kamor zmer prideš, ker ti res leži? Pa nimam nekega, bom rekel, najljubšega gorskega teka. Rad bi probal še jih čim več, da se ne ponavljajo preveč te, ki sem že bil. Moče, da vem še kakega novega. Vsakega toliko časa res na kakega greš, ko uživaš. Imam še pa sigurno želje na kakega v tujino več iti. Večinoma res tekmujem po Sloveniji samo, tako da bi še račal na kakega tudi v tujino. Kako pa ti gledaš, no, kot neko odličen gorski tekač na to, da je zdaj pa trail prva stvar bom rekel, hribovskih dejavnostih? Včasih je bil gorski tek, a ne, visoko postavljen gorski tekači, najboljši od vseh. Zdaj pa pač praktično vsak ve za trail, gorski tek je kar malo v drugem planu. Ne vem, saj zdi se tako. Kako ti gledaš recimo na vse skupaj, na popularizacijo teh športov? Ja, meni se zdi, da je to dobro, no? Da se vseeno trail se nekako bolj razvija res kot gorski tek trenutno. Kar je pravno,
da se vsaj eden izmed teh športov razvija. Se mi zdi, da gorski tek je zadnja leta kar malo počakal. Tudi sam grem rad na trail teke, tako da ni nič narobe s tem. Bom še šel sigurno na kakega več, ampak trenutno mi ne leži najboljše tista kilometrina. Mi je pa všeč, ker na gorskih tekah je vseeno malo več višincev kot na kakem trailu. Tako da je pa oboje, bom rekel, dobro. Nimam nič proti. Glede na to, ja, da je bilo zadnje svetovno prvenstvo lansko leto v Innsbrucku, praktično prvenstvo, ki je off-road prvenstvo, ki je združevalo tako gorski tek kot trail tek od kratkega, dolgega, vertikala in tako naprej, pomeni, da zdaj vseeno vse skupaj je ena velika družina, ki ne rabi, bom rekel, konkurirati med sabo za pozornost, če so že pri tem. Ja, upam res, da bo no, se vse to skupaj združilo. V tem se mi zdi, da je lažje za vse. Letos je bilo no, zelo zanimivo, ker je bila, bom rekel, prvič to, da je bilo toliko slovenskih tekmovalcev na svetovnem prvenstvu. Bilo res lepo videti, da smo imeli res veliko ekipo. Dejansko tudi še par teh trelašev sploh poznal, prej nisem se jih zdaj lahko spoznal, ker se ponovadi sploh, bom rekel, nek srečamo na tekmah. Ker so res čist druge tekme, ampak je lepo, no, da gremo malo skupaj, tudi smo se dobro družili. Si kakšno izkušnjo od teh, rekel, veteranov, trail teka, pa veteran k Sloveniji pobral, a? So ti kakšen trik povedali za naslednjo trail dirko, kako prečiti kakšno stvar hitreje, kako kakšno skrivnost, ki jo do zdaj nisi vedel? Ja, vem, no, če smo imeli, nismo imeli takih pogovorov, rekel, na svetovnem, ampak dosti vseeno treniram v Mariboru z Martino. On nam rekel, da je že kar izkušena v teh trail, tako da se dosti pogovarjava, mi dosti pove tudi o tekmah, kako iti na tekme, tako da imam dobro, bom rekel, mentorca. Bravo, bravo, pravo si izbral, ja. Eno najboljših na svetu, prav gotovo. Ja, lani si bil v Savinjski, kaj ne, na tisti izbirni tekmi, tam si bil drugi. To je bil v bistvu izbirna tekma za kratki trail, pravzaprav, ne? Tako da bi lahko ti tekel tudi na kratkem trailu, če bi ravno želel, čeprav kratki trail na svetovnem je bil, ne vem, koliko, 40 kilometrov dolg. Ja. Dejansko sem pač se na tisti trail prijavil en teden prej. Nisem z nekimi pričakovanjami prej odšel. Vedel sem, da moram na gor narediti čim več razlike. Na koncu se mi za malo ni šlo, da me je Marko prehitel. Sem dobil tudi polne vprašanje, kam hočem iti na svetovno, na trail ali na gorske. Sem rekel, da grem rajši na vertikal, ker je še vse na tistih 40 malo preveč. Mogoče mi je malo žal pol na svetovnem, ko sem videl, da je bila tisti trail je res bil lep. So res imeli lepe konce, lepa trasa. Naš ta gorski tek gor dole je bil pa malo razočaral, bom rekel, ker se res niso potrudili na traso. Damn, škoda, škoda, ja, škoda, ker ni bil dolg 32 km, pa bi pa mogoče šel. Ne? Po bi pa šel, mogoče. Po bi pa šel. Pred zadnje svetovno prvenstvo je bilo pa v Argentini, ne, v Patagoniji, če se ne motim, že zadnji sem se pogovarjal o tej temi, pa hočem slišati, če je pač iz tvojih ust, ne, to pa je kar malo bilo eksotika, ne, da če greš v Avstrijo, ajde, no, vse je lepo, ampak v Južnji Ameriki ne brž pa čisto drugače, ali kako? Ja, tisto svetovno prvenstvo je bilo res nekaj posebnega. Že sama pot dol je bila dosti naporna. Dolgo smo rabili, da smo dol prišli. Bom pa rekel, da pa tereni niso bili toliko drugačni kot pri nas. Zanimivo. Vsaj te potke in te ni bilo, bom rekel, razlik. Vseeno imajo podobne terene. Je bila pa res zanimiva takrat tekma v Argentini. Vem, da je cel dan deževalo, bilo je zelo hladno, bilo je ogromno blata. Čez neke potoke smo tudi reke dejansko tekli. In je bila res zanimiva izkušnja, no. Kako ti je šlo tam? Eno fotke se spomnim, mislim, da z tvojega Instagrama, ko si med nekimi hlodi tam šprintov navzdol, no, kako bila tista dirka? Zgledali je kot, da pač drviš z gotovi zmagi nasproti, ampak ajde, no, pač svetovne prvenstvo zmagati ni tako lahko. Kako ti je šlo takrat? Takrat mislim, da sem bil 24. Takrat sem tekmoval še pri mladincah. Dejansko sem bil drugo leto pri mladincah.
Spomnim se, da je bila zelo zahtevna tekma. Bilo je pa posebnost, da je bil štart više kot cilj, tako da smo dejansko imeli, mislim, da 300 višincev več spusta kot spona. Spusti pa so dejansko bili tako blatni, da mislim, da sem dvakrat padel, ker se dejansko nisem mogel ustaviti. Bilo je samo blato, ni bilo niti korenina ali pa kamna, da bi gor stopal. Je bilo potem že, bom rekel, kar zanimivo. Ne? Kava, recimo Južna Amerika, je toliko v toliko ur za nami, kaj pa ta jet lag, pa to, kako si se prevadil na to, oziroma kako si se potem, ko si se vrnil. Ja, največji problem je, ko smo takrat tja potovali, da smo leteli, mislim, da smo imeli tri letala, prvo iz Benetk v Rim, potem pa iz Rima preko Buenos Aires, potem bi še pa iz Buenos Airesa mogli leteti v Bariloče, ampak še v Buenos Airesu imeli štrajk na letališču, Joj. tako da smo dejansko ostali potem na letališču, prišli smo ob 8 zjutraj, potem pa celi dan nismo vedeli, če bomo lahko leteli naprej ali ne. Smo potem, mislim, da ob 10 zvečer komaj dobili neki hotel, kjer so nas nastanili čez noč. Šli smo pa potem naslednji dan ob 3 zjutraj so nas budili, da smo šli na naslednje letalo in smo lahko leteli. Tako da mislim, da je vse skupaj po nekih 44 ur smo, je trajala naša pot in smo prišli danes kot ja ob 8 zjutraj, ampak nam se je že zdelo, kot da smo že 2 dni po konci, da doben ni mogel prav živeti, bom rekel. Kdaj je bila dirka, koliko časa ste imeli potem za aklimatizacijo? To se ne spomnim točno. Mislim, da smo prišli potem v sredo, v petek je bila pa tekma. Mislim, da je bilo nekaj takega. Pestro, to je bilo kar Ja. pestro. Vračali ste se najbrž malo hitreje kot 44 ur. Nazaj je šlo dosti boljše, ja. Nazaj nismo imeli takih problemov. Spomnim se tudi, da je bilo zanimivo, tja smo leteli, je bilo vedno polno letalo, dejansko še na letalo nisi mogel spati, potem ko smo pa nazaj šli, so bili pa tudi vsi sedeži prosti, tako da smo se lahko vsaj malo odpočili, se lahko vlegel mogoče čez 3 sedeže in je bilo res drugače kot popot tja. Je bilo pa zanimivo, no, ker smo še lahko potem po tekmi smo še ostali 2 dni, smo še ogledali malo druge dele tam po Patagoniji, smo hodili po gorovju in je bilo res lepo. Ne? Praviš, da se splača pogledati tiste konce sveta ali kako, tudi če Ja, ne jaz bi tečeš. še sigurno kdaj šel, je res lepo tam. Mogoče ne na tekmo, ampak tako, da malo še pogledaš okoli. Ker vedno, ko greš na tekmo, se dejansko nič drugega ne vidiš, kot samo tisto prizorišče. In po mojem se splača iti te mezlet. Kako je pa tekma organizirana, če primerjaš evropske organizatorje, pa južnoameriške, a to je nek standard, ki ga pač naslediš vse posod, ali so tam mogoče bili malo bolj sproščeni, pa je bilo vse skupaj malo bolj tako. Spomnim se, da je bilo najslabše del, da smo imeli res hrana, ni bila dobro organizirana. Prevozi so nekako tak še šli skozi. Potem pa smo dejansko šli na ogled proge in sploh nismo vedeli, kje poteka trasa, ker dejansko ni bilo podatkov. Potem so nam pa še, mislim, da na dan tekme so nam spremenili celo traso, tako da dejansko nismo vedeli, kje sploh gre. Mi smo čist drugo traso pogledali 2 dni prej. Mislim, da je bil takrat problem, da je bilo malo preveč vode in niso mogli speljati tiste originalne trase, tako da je glede tega bilo kar zanimivo. Zanimivo. Koliko svetovnih prvenstv imaš zdaj že za pasom? Tri v gorskih tekah, pa 2 v turnem smučanju. Zanimivo. No, zato tega smučanja se kvalu prideva. Svetovna prvenstva gorske teku, morda veš po koledarju, katero je naslednje svetovno prvenstvo, pa na kateri eksotični lokaciji bo organizirano. Naslednje svetovno prvenstvo bo drugo leto, torej 2025, koliko pa vem, pa bo v Španiji. Brez veze. Ma, mislim, na toliko takih zanimivih destinacij na svetu so pa dobili na Španijo. A, zakaj ni, ne vem, Tajska? Ja, predlani je bila Tajska, ja. Ja, to Pa je že bilo, ja. To, ja. Pa takrat ni šlo do Beni Slovenije, tako da mogoče škoda za tiste. Ma ja, vse vem, da so s tem povezani tudi stroški, jasno, ne, da to ni Ja. zaston prijeti na drug konec sveta, ne, čeprav ne bi bilo zanimivite Avstralijo ali pa Vietnam ali pa Mongolijo, recimo Mongoliji je bilo lušten laufati, ja, to je bilo, ampak
Ok, pustimo tudi Španija v redu, sigurno boš pociljal tudi tja, v Španijo naslednje leto. Kaj še od velikih tekem do takrat, ne vem, ti imaš bolj v glavi ta koledarček? Ja, letos imamo Evropsko prvenstvo v Franciji, tako da je to, bom rekel, dejansko letos glavna tekma sezone za gorske teke. Si že v reprezentanci, se rabi še kvalificirati, kako bo potekal ta postopek? Imamo zdaj marca in aprila izbirne tekme, dve, torej za gor in gor dol, tako da bomo videli. Dejansko bo pol bo verjetno po tistem izbirali reprezentanco. Letos je malo zanimivo, ker je dejansko Evropsko prvenstvo že konec maja, tako da je zelo zgodaj. Težko so našli tudi, vem, da tekme za izbirne, tudi za trail bo dosti problema letos, ker nimajo tekme prave. Ampak ja, bojo dejansko izbirali po iz tistih dveh. Kje pa so ti dve izbiri tekmi, no, če... Tekma za gor dol bo v Novi Gorici, tekma na gorje pa tam Bubin tek, to je pa pri Ajdovščini. Vse skupaj na Primorskem, torej, ja. Aha. Ja. Oči slovenskih gorskih tekačev uprte, torej tja. Nastopil boš najbrž na obeh, ali kako? Ja, bomo videli. Zdaj ta prva tekma gor dol se mi še malo pokriva zimsko sezono s turnim smučanjem. Na drugo tekmo, tisto na gor, bom pa verjetno šel. Se že moraš, ja, da greš pa še na evropsko prvenstvo. Zakaj pa ne? Na evropskih prvenstvih si tudi že bil, kaj ne da, ne? Koliko evropskih imaš za sabo? Dve, evropske, imam pa dve. Povej mi, kje je bilo lepše, kje je bilo bolj zanimivo, kje je bilo bolj noro? Torej 2019 je bilo res lepa tekma, smo imeli v Zermatu, Zermatt v Švici, kaj torej ne? pod Matterhornom. Tudi vse slike so tam nastale lepe. Tista je bila na gor, tista je bila res dobra. Lani smo bili pa na Kanarskih, na La Palmi. Tista je bila tudi zanimiva tekma, ampak sigurno ne tako lepa kot tista v Zermatu. Letos praviš pa Francija, ali kako? Ja, Annecy, tako da, ja. Annecy, ja, tudi znano ime iz teh krogov. Si že bil v tistih koncih, boš prvič potoval tja? Ja, dejansko smo bila novembra letos na svetovnem pokalu dosti blizu z Rejo, tako da že ne poznam tistih terenov iz poletne sezone, ampak iz zimske. Ja, ves čas, ja, zdaj na zimsko, ja, sezono, ves čas se vrtiva. Ko sem se imela za tale podcast, ja, že pred novim letom, če se ne motim, si mi rekel, lej, a ne, takole je, med 15 in 18 imam pač okno priložnosti, a ne se hecat, prej imam pač evropsko prvenstvo, potem na svetovni pokal, zdaj se pa najdva tule, ne. Jaz sem rekel, lej, tudi če po vseh štirih, a ne, raven s postelje zlez, bom tam, evo, da te ulovim, pa mi boš malo razložil zdaj vse skupaj. Najprej pretekli vikend, kar udarno, malo sem spremljal tako z levim učem. Ste bili kar zanimiva druščina, kar nekaj vas je bilo na evropskem prvenstvu, kaj ne? Ja, letos nas je šlo 7 atletov in pa trener zraven. Pa smo imeli res, letos res dobro ekipo, po mojem najboljšo od vseh teh let, kar tekmujem. Smo imeli veliko vrhunskih uvrstitev, sploh pa smo še dosegli prvo medaljo dejansko za Slovenijo, drugo mesto Klare, tako da je bila res uspešna, bom rekel, potovanje. Okay, kakšni so bili recimo tvoji cilji pred tem, oziroma kako se je sestavila najprej reprezentanca v turno smučarskem pač tem športu za evropski pokal, ja, tako. Ja, dejansko so že skozi, bom rekel, isti atleti zraven. Potem, če še kdo pokaže kakšen interes, mogoče na tekmi še kakšen dober rezultat, še razmišljamo potem še dodatno. Letos smo že nekako šli že oktobra na priprave. Zraven smo še vzeli par mladink, mogoče da še one kaj pokažejo. Potem se je pa letos zgodilo, da sta se nam naknadno še zdaj pridružili Klara in pa Ana. Ko sta Ana je bila druga na državnem prvenstvu v šprintih, Klara je pa zmagala pri mladinkah, tako da ste se dejansko oni dve zdaj čist v zadnjem trenutku, bom rekel, pridružili še. In odnesli ste medaljo, kako je šlo?
tebi, recimo, po pričakovanjih si pričakoval več, si presegel tisto, kar si želel. Dejansko mu rekel, da je nekako po pričakovanju šlo. Posamična tekma je bila približno tam nekje, kot sem pričakoval. Za vertikal sem imel najvišje cilje, sem rekel, čim bliže deseterici. Bil sem 12, tako da sem bil res zadovoljen. Potem mešane štafete, pa tudi no, dobra vrstitev. Kje je bilo to prvenstvo? No, še to povejo publiki, ki zdaj le na špičju še zdaj pa rečejo, okay, kje sploh imajo sneg, zdaj le v Evropi, da bog pomagi, a ne, na 2000 mršit najmanj. Ja, to je bilo prvenstvo, bilo v Franciji, torej blizu Šamonija, v kraju Flein. Eno tekmo smo tudi imeli v Šamoniju, to pa mislim, da dejansko vsi gorski trail tekači poznajo. Ja, vsi molijo k svetemu Bogu iz Šamonija, ja, k UTMB-ju, ja, pa polagajo tiste kamenčke svoje bokse, da bi bili vžrebani. Seveda, seveda, ampak ti si tekmo v drugi disciplini. Dej, deva ta prvo malo razčistiti osnovne pojme. Tiste čase, 20 let nazaj, se spomnim, je bil, so bile tekmovanja v turne smučeva približno taka, ne, da si šel na Jezersk ali pa na Zelenico, na smuče si nalepil one pse, potem si se pač s par starimi kozli pognal temu en klanc, a ne, in tisti, ki je ta prvi prdrsal do gore, je bil pač zmagovalec in bil kronan in tako noben, zato ni vedel, ampak to je pa to resen šport, ki se mu reče skimov, a ne, daj mi razloš, a ne, najprej kratico, a ne, potem pa še kako ves ta šport dan danes izgleda. Dejansko mu rekel, da se v Sloveniji ni dosti spremenilo, še vedno hodimo na Jezersko in pa na Zelenico na tekme, še vedno se preganja na Spar, tako da. In ponovadi noben ne ve dejansko, zakaj se gre, ko pride tam kaki mimo, bom rekel, pohodnik. Glede kratice, to je angleško, ski mountaineering, torej krajše skimo, v slovenščini pa to dejansko tekmovalno turno smučanje. Zdaj pa, okay. Ne, jaz sem si to predstavljal, pač, to je pač tek v klanec, ne, s mučami na način, ampak disciplin je več, ne. Disciplin je tudi vertikal, je tudi gor, dol, so dvojice, levo, desno. Daj mi malo razlož, pa tudi tistim, ki to poslušajo, pa jim mogoče ta stvar ni tako domača. Ne. Prvič, kakšno opremo moraš imeti, kakšne smučke moraš imeti, kaj moraš nalepiti na smučke oziroma kako jih moraš namazati, kako sploh to poteka. Je torej glede opreme, važno je, da je čim lažja dejansko. Čim ožje smučke, torej nekje širina 65, da so teže, če si mogoče predstavlja, kdo je 780 gramov za smučo plus vez, potem še pa turni pancer, ki je dejansko čisto gibljiv, z katerim lahko v hrib hodiš, ko pa prideš enkrat na vrh, ga pa zapreš in se lepo odsmušaš dolino. Bom rekel, oprema je večinoma iz karbona, da je čim lažja in pa tudi zato je čim dražja. Dejansko, ko hodiš navzgor, prilepiš na smučko posebne pse oziroma kože, ki ti omogočajo, da drsiš navzgor, dol ti pa ne zdrsne. Ko pa prideš enkrat na vrh, pa te kože potegneš dol iz smučke, izložiš in se lepo odpelješ dolino. Če pa gremo glede disciplin, najbolj osnovna je posamična. To je sestavljeno več vzponov in spustov, nekje ponovadi je tam okoli 1500 višincev za moške. Torej, je skupinski štart, potem pa vsi nekako hodijo skupaj. Večinokrat poteka to tekmovanje izven urejenih prog, torej off-road in gor in dol. Gor hodiš po špuri, dol pa se dejansko smučaš po celem snegu. Potem druga disciplina je vertikal, to je dejansko najbolj preprosta, najmanj tehnično zahtevna. Štart je spodaj, cilj je na vrhu, kdo prvi pride, tisti je zmagal. To se ponovadi po smučišču in res se pač pokaže, kje je najmočnejši. Zdaj so še pa dve bolj novi disciplini, šprinti in pomešane štafete. Šprint je posebnost, da je najprej so kvalifikacije, torej štarta vsak za sebe, potem pa se gre v skupinski del. Pri šprintah dejansko najprej začne s smučkami, potem jih daš na nahrbtnik, imaš kratek peš odsek, potem jih spet daš na noge, greš do vrha in še kratek spust, spust je pol med veleslalomski količki in poteka in je čas zmagovalca ponovadi nekje 2 minute in pol, tako da res intenzivna disciplina. Potem pa še mešane štafete, to je pa dejansko čisto na novo, zdaj so uvedli,
dejansko samo za olimpijske igre, ker bo to olimpijska disciplina skupaj s šprinti. Je podobno kot šprinti, s tem, da sta dva kroga, približno tako dolgo kot šprint, torej vse skupaj nekje 8 minut za zmagovalca. Je pa posebnost to, da tekmujeta fant in punca skupaj. In najprej štarta punca, preda fantu, potem pa še enkrat ponovi punca in še enkrat fant. To se mi pa zdi, da je neka specifika, ker dejansko ne vem, če je pri kateri drugi disciplini tako, da tekmuješ prvi ti, pol imaš 10 minut pauze, pol pa spet moraš iti. Tako da je pa kar zanimivo, to bom rekel, vsaj za gledalce. Zato je tudi, bom rekel, olimpijska disciplina. No, to, da bo skimal olimpijska disciplina, ja, mi je ta prva razlagala Rea Kolbl, a ne? Zanimivo, da je tudi, da je ona tista, s katero si ti v paru dosegel nekaj odličnih uspehov. Letos namreč tekmujeta z njo skupaj prav v tej disciplini v svetovnem pokalu, če se ne motim. Ja, letos smo takrat v Franciji skupaj tekmovala v mešanih štafetah. Takrat smo bila deveta, torej res dobra uvrstitev. Zdaj na evropskem sem pa tekmovala skupaj z Ano in pa je Luka vzel Rejo, tako da smo malo zamenjali, bom rekel. Zdaj, ja, okay, olimpijska disciplina, leta 26 v Torinu, bo skimal na olimpijskih igrah. Ne? To je zdaj nek postopek kvalifikacijski, ne bo že poteka ali bo začel potekati v kratkem, ne boš ti to že vse veš, kako se prebiti, pa med koliko tekmovalcev sploh bo v teh disciplinah tam, kako jih bodo zbirali. Daj, mogoče malo osvetli nam še to temo. Dejansko se bodo začele kvalifikacije naslednjo zimo. Aha. Dejansko pa tako, da bo šlo 12 štafet. Norma je torej, pač kvota je 12 ekip, torej fant in punca, 24 atletov. Potem pa vsi tisti, ko se bodo vrstili na štafetah, bodo potem tudi šli na šprinte. Na šprintu bo še pa zraven dodatnih 6 tekmovalcev. Tistih 6 se bo povrstilo kot najboljših 6 po lestvici svetovnega pokala. Tako da bo dejansko vse skupaj 18 atletov, kar pa so dosti male norme, male kvote. Zdaj, kot laik, kar si do zdaj povedal, če sta bila deveta, to pomeni, ajde, vidva sta, če bi upoštevali ta svetovni pokal, bi bila znotraj teh 12 ali kako, ali obstaja kakšna lestvica, na kateri se že zdaj beležijo točke. Ja, trenutno bom rekel, da bi se lahko uvrstili na olimpijske igre po trenutnih rezultatih. Bo pa tako, pač, da se bo uvrstila država, torej Slovenija, potem pa bo znotraj slovenske reprezentance interna izbirna tekma, verjetno, kjer se bo izbiralo tekmovalce, torej, ki bo ta šla na to olimpijske igre. Tako da trenutno ima Slovenija eno mesto. Aha, že Ja. zagotovljeno ali kako? Ja, zagotovljeno ne, ker še trenutno niso niti odprte dve Ok, kvalifikacije, ampak če bi po trenutnih lestvicah gledali, bi razumem. imeli mesto. Ja. Bi imeli mesto v mešanih štafetah ali kako? Ja. Tako. No, to sta v bistvu pridelala vidva z Rejo, če se ne motim. Ali... Ja, pa že lansko leto, lanske rezultate tudi in pa letošnji iz evropskega, ko sta bila pa ona 20. Tako da, ja, smo med 12 trenutno. Mislim, 2 leti, ja, olimpijski, mislim, malo pa te, bom rekel, vznemirja misel na to, da bi nastopil, ne vem, pri 23-ih že pod olimpijskimi krogi ali kako. Ja, sigurno. Se mi zdi, da to si vsak športnik želi, da bi enkrat bil na olimpijskih igrah. Mogoče so nam malo pokvarili, zdaj bom rekel, šport, ko so dali na olimpijske igre glavno disciplino, šprint in pomešane štafete, ker bo mogoče kdo gledal, pa mu ne bo čisto jasno, zakaj se gre, ker ni to tista klasična disciplina, bi mu rekel. Mogoče se podobno kot pri plezanju, ko so naredili, ko prvo leto bilo tista neka kombinacija, zdaj pa se no, napreduje in bo šlo tudi več disciplin. Tako da mogoče tudi mi upamo, da bo pa na naslednjih olimpijskih igrah tudi posamična tekma in bo se mogoče šport malo bolj približal tistemu, kar je v realnosti. No, glede na to, da so to še prve olimpijske igre s tem športom, pa da boš ti tam star 23 let, pa da boš na naslednjih star šele 27 let. Ja, to imaš prav. Imaš prav, ja. Nikamor se ne mudi. Kje bodo leta 27, pardon, 30 igre, no? To pa sploh še ne vem, a je že znano. Jaz tudi ne vem, sam mislim, da se nekaj o Franciji govori trenutno, če se ne motim.
Nekje, kjer bo najbrž sneg, ja, tako je. Če bo leta 30, če kaj snega v Evropi, ne boste šli pa pač v Patagonijo. Ja, Je. pa bodo tam, mislim, se pravi, da je lepo. Nekaj me zanima, Leman, ok, gorski tekač, štadionski tekač, cestni tekač, zakaj pa turno smučanje? Ok, se vem, da je vzdržljivosti šport pač dost podoben, ja, tek v klanec, pa smučanje v klanec navzgor, najbrž dost podobno, ampak kje si se pa ti znašel v tekmovalnem turnem smučanju? Je dejansko rekel prvo, da je to res zelo podobno, gorski tek in turno smučanje, odlična kombinacija. Naprimer, če poleti tekaš, po zimi greš na turno smučanje, kar te res omogoča, da tudi po zimi nabiraš višince, pa ne trpiš na spustu, ker večina se mi zdi, vsi gorski tekači jamrajo, da tisti spust potem, ko prije, vsak bi rad gor hodil, dol pa jim ni toliko. Tako da turno smučanje je res ta prava kombinacija za to. In pa ker ponovadi po zimi ne moreš ravno zahajati v hribe, ker je ponovadi sneg. Moraš imeti več opreme, s turnimi smučami pa lahko hodiš tudi po hribih. In še na drugi način, bom rekel, vidiš tisto naravo. Sam pa sem se nekako znašel v turnem smučanju, ko sem dobil povabilo od selektorja. Na enem gorskem teku smo bili skupaj in je rekel, če bi prišel mogoče po zimi provat. Sem rekel, zakaj pa ne, pridem provat. So mi neko opremo takrat zrihtali, da sem malo začel. Pol sem si svojo kupil, ampak sem začel takrat tudi tekmovati, sem šel na par tekem. Spet je bilo tako, da sem potem že kar po 3 ali 4 mesecih že prišel na svetovno prvenstvo zraven, ko sem bil takrat tretji na državnem prvenstvu Vertikal. Spet sa pri Luku Kovačiču. Kdo je še močan v turnem smučanju, v turno smučarskih tekmah pri nas? Je trenutno še imamo pri mladincah Maja Pritržnika, potem Pritržnik, točno. kadeti, je še Jon Pritržnik, torej njegov brat. Imamo pa zdaj se res dobro tudi ženski del ekipe, torej imamo pri članicah Rejo, ki je že dlje časa v turnem smučanju, in Ano, potem pa še pri mladinkah Klara. To je pa dejansko, bom rekel, to od tega glavnega dela. Kje je letos državno prvenstvo, je že znano, kje bo? Letos smo že dejansko imeli eno državno prvenstvo v šprintih, bilo je decembra na Rogli. Zdaj naslednjo pa bo 7. februarja v Mariboru, tam je Vertikal, Lumar je Vertikal. Potem pa je še na Zelenici, mislim, da marca bo še pa posamična tekma. Tako da, to je to. Kje pa ti treniraš, recimo, zdaj, ok, gorski tek lahko treniraš, ko greš z bajte ven, ampak za turno smučarske pa rabiš morda kakšen meter više se zapeljati, ali kako. Ja, ponavadi vsi rečejo, kako ti, če je Štajerski, se to ne moreš trenirati turnega smučanja, to moraš biti vsaj Gorenc. Ampak se da, no, pač moram vedno na smučišču trenirati. Najbližje mi je tu Mariborsko Pohorje. Naprimer, če grem na faks, tudi mi je dosti blizu. Ali pa, če se zapeljem do Rogle. Za vikend pa tudi se zapeljem v kakšne hribe. Vsaj na Gorenjsko, da mal še, malenkost drugače. Drugače se pa da brez problema trenirati po smučišču in bom rekel, da imam kar dobre pogoje. Si zapazil, zdaj to že nekaj let počneš, morda tudi v turnem smučanju porast navdušencev, ki se pečajo s tem športom, pa morda niso vsi še vešči vsega tega, kako, ok, v klanec že, morda s klanca malo manj ali kako. Pa vidi se, da je dosti turni smučarjev, ni načeloma tekmovalcev, ampak turni smučarjev pa dosti srečam, sploh če grem tudi po smučišču v Mariboru. Je bom rekel, da jih kar dosti srečam, če pa greš na Gorenjskem na kako zelenico, pa dejansko hodijo tudi v koloni gor. Tako da sigurno je porast turnega smučanja, sploh od korone naprej. Sploh med korono takrat tudi, ko je bilo zaprto vse smučišča, so dejansko vsi kupili turne smuče in šli na smučanje. Se pa pozna tudi veliki porast na teh tekmah, svetovni pokal, svetovna prvenstva. Konkurenca se je res zgostila, težko je že narediti neki dober rezultat, ker dejansko je vse odprto, lahko si mogoče na stopničkah ali pa si 20, ker so razlike res male. In ja, je zagotovo zanimanje za to. Pa srečaš v skimoju tudi tekmovalce, ki jih
potem poleti srečuješ na gorsko-tekaških vertikalih in tekmah, ali je to specifičen šport, ker se nekateri specializirajo samo in izključno morda za turno smučanje. Ja, bom rekel, da je dosti teh, ki se ukvarjajo poleti tudi z gorskim tekom. Praktično ni takega, ki ne bi poleti nič delal. Če pa ne na gorsko teka, pa ima sigurno je kolesar. Tako da, mogoče že če prvo deseterico zdaj pogledaš na evropskem prvenstvu, tudi sigurno jih je osem takih, ki poleti potem gorske teke tekajo. Tako da je dosti podobna scena. Mogoče so vsi toti turni smučari bolj v kakih skyrunning, ne toliko v klasičnih gorskih tekah, ampak so pa poleti tudi aktivni. Okay, kako dober smučar moraš biti za tekmovalca v turnem smučanju? Jaz sem gledal ta posnetek, mislim, da si ga ti objavil na Instagramu čez nek previs tam, ste ga šibali čez ovinek na poln smuk, ker se je rekel, bog pomagaj, kako ta prvi zlezeš gor, pol ga moraš pa dol na žgec s tistimi trezočimi nogami. Mislim, moraš obvladati tudi rekel, zavoje nadol, ker je tudi to sestavni del, rekel, določenih disciplin v tekmi, pa tudi nasplošno, ne smučaš se dol samo za užitek, ampak moraš tudi biti tehnično podkovan. Ja, sigurno so velike razlike pri tem, ko gledaš na svetovnih prvenstvah, kako se peljejo najboljši in pa tisti počasnejši. Moraš znati predvsem to, da se pelješ tudi izven urejenih prog, ne samo po smučišču. Po smučišču se praktično lahko vsak hitro dol pelje, ko ni količkov. Kar je posebnost tega turnega smučanja, da ni vratic za spust, ampak dejansko so samo označbe, ki moraš ti smer držati. In če je lepo urejeno, se vsi sam naravnost dol peljejo. Tako da tudi bolj kot to, da znaš, tudi moraš čim manj razmišljati in sam se dejansko pognati, koliko gre. Včasih malo trese na spustu, ponovadi, ko priješ dol, te noge bolj bolijo kot pa na vzponu. Ampak to je del športa. Tudi to je treba trenirati. In ja, je zahtevno. Kako zamudno pa je, recimo, si rekel, sponi spusti, pa več teh ponovitev, pa nalepati kože, pa odlepati kože, pa pospraviti kože, pa se spustiti, pa mislim, je to kar cel kup enih stvari, kar pri triatlonu si predstavljam pri menjavah, kjer hočeš biti čim hitrejši, pa čim bolj ekonomičen. Ja, dejansko tudi tu bom rekel, vsi trenirajo te menjave. Zgornja menjava dejansko se opravi manj kot 10 sekundah, spodnja traja nekje 20-25 sekund. Tako da se narediš lahko že razliko tudi na menjavah, sploh na kakih šprintah, ki so krajši. Morate že biti podzavest, da točno veš, kaj boš naredil. Na teh malj daljših se pa tudi lahko kakšna skupina pobegne, če delaš 5 sekund dlje menjavo ali pa 10. Tako da je dosti podobno kot pri triatlonu, tisto menjave. In ja, je treba to trenirati. Zelo dinamično, ja, zelo zanimivo. Zdaj vem, kateri šport bom spremljal leta 2026 v Milanu, ja, tako, oblečen v slovensko zastavo, čakajoč, ja, da se Span Ring pač, ja, požene, pa da odlepi tisto kožo, pa po smuku žge tam dol. To bo zelo zanimivo. Upam, da bo režiser zmogel vse to spremljati. Jasno, ne, zdaj si mi razložil, zdaj vem, zakaj gre. Prej sem pač po fotkah gledal, pa si mislil, da pač to so tisti ljudje, ki nočejo po klancu dol hoditi po zimi s hribov, pa si vzamejo smučke s sabo. Zdaj vidim, da je to kar zahteven šport. Zdaj ti si danes naredil dva treninga, enega na smučkah, enega na suhem. To ponavadi delaš, kombiniraš. Ja, malo težje mi je, da bi dva treninga na smučkah naredil, ker se vseeno moram vedno peljati na ta trening, tako da mi je lažje, pa če naredim dva treninga, da grem enega tekaškega. Ni mi pa zdaj, no, bom rekel, da vse poskušam zdaj čez zimo 4 ali pa 5 treningov na smučkah narediti, ostalo pa še pol na peš. Da je ta oprema, si rekel, to je kar drago vse skupaj, ne? Uspeš dobiti kakšnega sponzorja, to, da si pač reprezentant, udeležen vseh teh prvenstev, vendarle dobiti kakšnega sponzorja, da ti to sofinancira ali te ta strošek bremeni tvoj žep. Ja, bom rekel, da je
Sloveniji zelo težko dobiti sponzorja. Imamo srečo, da nas podpira Elan, torej že reprezentančni sponzor je in pa tudi moj sponzor osebni, tako da smuče imamo vse pokrite. Potem za pancerje pa tudi imamo nekako, imam dogovor s Karpo, tudi za poletno sezono, ker so to res veliki stroški. Že na primer oblačila je težko dobiti, bom rekel, že oblačila so draga, ampak tudi tu imamo pomoč reprezentance. Torej imamo reprezentančna oblačila tudi za treninge in je dosti lažje potem, če imaš neko pomoč pri tem. No, sponzorji tam zunaj, mislim, premalo daste, da daš še najboljše na cvetober slovenskega gorskega teka in bodoče olimpijce, tako da veste, katerih copatih tečeš, recimo poleti v klanec najraje. Ja, poleti imam res upravljeno samo s karpo. Samo skarpo praviš. Ja, najrajši uporabljam moj model Rible Run. V tistem zadnje čase največ treniram in mi res odgovarjajo na nogo. Skimo, kdaj se zaključi potem sezona turnega smučanja. Zadnji svetovni pokal je prvi vikend aprila, potem je še pa tudi svetovno prvenstvo v parih konec aprila, tako da se dejansko kar dolgo zavleče. Ja, seveda še potuješ. Ja, na zadnji svetovni pokal verjetno bomo šli na svetovno prvenstvo, pa verjetno ne, bomo še videli. Potem pa praviš pa takoj na izbirno tekmo za gorski tek, pa se da sezona nadaljuje, ni počitka. Omenil si neko poškodbo, zdaj v športih, katerih si, kakšne poškodbe pa si lahko pridelaš, recimo. Dejansko sem dolgo poškodbo preteklo, mislim, da na stadionu celo. Imel sem takrat plantarni fascitis in sem mogel potem, bom rekel, pol sezone bolj kolesariti, ko potekati, ker me je res bolela skozi noga. Še vedno zdaj malo čutim vsakega tog časa, če malo preteravam, me malo zapremza, tako da res poskušam, no, da sanirati to še vedno. Pri 21-ih, ja, si imaš tudi nek pogled v prihodnost, zdaj študiraš, praviš, kaj ne? Usklajuješ, je težko usklajevati študijske obveznosti z vsemi temi treningi, ali vendarle uspeva? Je zaenkrat uspeval, bom rekel, da je vedno lažje, zdaj sem že tretji letnik. V prvem pa v drugem mogoče malo težje, zdaj mi je že malo lažje, ko sem se malo navadil, približno že vem, kaj gre. Ja, študiram pa strojništvo, tako da ni najlažji faks. Predvsem problem je dela to, da moraš imeti tisto prisotnost na vajah. Tisti izpiti, kolokvi že nekaj grejo, se že naučiš doma, ampak tista prisotnost pa včasih malo bom rekel, se moram dogovoriti, da mi nekako statusom to pogledajo čez prste. No, pa imaš, vse to so kot reda od statusa, kaj malo več protekcije, ne, kot vrhunski športnik, vendarle, da ti kakšen rok prestavijo, kakšno odsotnost pregledajo. Ja, to je čist dogovor potem s vsakim profesorom posebej. Ampak načeloma zdaj še ni noben nekaj kompliciral. Če rečem pač, da ne morem na neke vaje, pa to mi reče, da ni problema. Tako da gre, trenutno gre. Vem, da Luka Kovačič uspeva v športih, sta v dosti podobnih športih, v gorskem teku, v turnem smučanju, še kje. On uspeva nekako zagotavljati svojo eksistenco, je profesionalec, lahko v tem športu postaneš profi, se da od tega živeti, kaj bi vse mogel narediti, kako dober bi mogel biti, da bi lahko od tega vsaj nekaj let imel prihodek. Ja, Luka nekako mu gre, še vseeno mora zraven nekaj delati, ni on čist profesionalec, če vedno ima službo. Bom rekel, da ko gledam v tujino, jim dosti res uspeva, sploh v Italiji, dosti gorskih tekačev profesionalnih, v Sloveniji pa to res dosti teže. Kak je rezultat bi mogel doseči, da dobiš take sponzore, ne vem, ampak upam, no, mogoče, da tudi meni kdaj uspe, da bom lahko, bom rekel, to delal profesionalno. Če bi te povabili kam v tujino, recimo, tekmovati kakšen tuj klub, kaj takega, bi koleboval ali bi se pač mogoče odzval takoj? Po mojem bi se tako odzval, no, ker mi je res to veselje delati. Če pa lahko to delo vsak dan, je pa še toliko boljše. Tako je. Da sicer strojništvo lahko še počaka, ja, po dveh olimpijskih bo še lahko strojni inženir, bi se strojni inženirov tudi manjka v Sloveniji, pa vse povsod, tako da lej. A ne, tale faks odkljukaš, pa ti je
prihodnost potem zagotovljena. Kaj bi, recimo, nasploh, zdaj, teh športih, v katerih si, imaš kakšne cilje, recimo, ki bi jih še rad dosegel? Ne? Okay, medalja na nekem svetovnem prvenstvu bi sigurno bila neka prav posebna češnja na torti, ampak to ni kar tako, to je lažje reči, pa dosež. Kam, okay, ali pa uvrstitev na olimpijske igre, ali pa, ne vem, 77 zaporednih državnih naslovov, ne vem, hecam se seveda, ne, se jih ima že več. Koliko imaš državnih naslovov? Vse, koliko, imaš preštete? Ne, ne vem, tako da, težko rekel. Mladinski imaš cel kup, ne vem, koliko jih imaš v članski, moče veš, koliko jih imaš v članski? Pri gorskih tekah še nobenega, pa tudi v drugih disciplinah ne. Pri turnem smučanju imam, mislim, da tri. Tako da, pri gorskih tekah še počaka na članski naslove. Mislim, se si komaj da poslal član, no, se to je pa tudi res, ja, to, da jih bo Ja. še lahko usvajal. No, ampak, ja, vprašanje je bilo, v bistvu, pri 21-ih si v vsaj dveh športih zelo, zelo perspektiven, zelo dober. Kam se oziraš, kaj bi rad, recimo, kot športnik, kot atlet, dosegel v naslednjih 5-10 letih? Bom rekel, da nimam nekega plana za naprej. Rad vsako leto se mi zdi pač sam, da napreduješ, da nekako izboljšuješ svoje rezultate. To je cilj. Ne postavljam si nekih ciljev za naprej. Mogoče pred kakim prvenstvom rečem, mogoče je pa bilo boljše, ne vem, da za 5 mest izboljšam lansko uvrstitev ali pa za 10. Drugih ciljev si pa dejansko ne postavljam trenutno. Tudi to je v redu, ja, da se ne bremenjuješ s stvarmi, katerimi se ni treba obremenjevati. Letošnji koledar, rekel si, nekaj si že omenil, imaš že začrtan za celo leto ali se boš tudi odločil potem za drugi del sezone še sproti? Bom še sproti dopolnjeval. Zdaj, mogoče za prvi del sezone že imam nekako približno planirano. Bomo videli, prvo bom rekel, da moram zaključiti zimsko sezono, potem bom komaj začel gledati za poletno. Upam, da se bom lahko še pol za drugi del sezone kako pomembno tekmo rekel zbral. Lani sem imel nekako cilj tisto svetovno prvenstvo, pol pa za drugi del sezone nisem našel več nekega glavnega cilja. Upam, da bo letos malo drugače, da še najdem potem septembra ali pa oktobra, kako dobro tekmo. In bom še potem tekmoval. V Sloveniji je, ja, tudi koledar, ravno zadnjič sem ga pregledoval, pa malo se je stalo cel kup trail gorskih tekov. Mogoče boš kakšen trail več letos odtekel, glede na to, da se množijo kot gobe po dežju, pa da je vsak teden eden. Ja, sem v planu. Zdaj vidim, da mi že malo boljše grejo te tudi daljše razdalje. Rad bi tekel tudi kako 30, ko letos. Imel sem nekaj planirano, da že mogoče kako 50, ampak po mojem bo tisto še malo počakalo. Bom pa rekel, da so mi všeč te daljše tekme tudi, tako da sigurno bom kdaj še potem šel malo dlje. Ja, v enem intervjuju si dejal, ja, nekoč bi rad odtekel maraton, pa ultramaraton, si mislil to dejansko na cesti, ali bolj na trailu, ali pač oboje? Dejansko me trenutno bolj vleče v gorske, bom rekel, gorske ultre, gorske maratone, tako da na cesti mogoče tudi kdaj kakega teče, ampak trenutno pa tisto ni v planu. Najdaljša stvar, ki si odtekel na cesti, je? Desetka, dlje še nisem tekel, še pol maratona nimam. Tisto leto pred korono sem ga imel planiranega, potem pa zaradi korone vse odpadlo, tako da to me še tu čaka pol maraton. Koliko si desetko uspel zdaj, rezultat približa 30 minutam? Letos najboljši tek 31,07, tako da bom še pa letos sigurno probal kakim cestnem teku izboljšati. 31,07, ja, kar visoko kotira v Sloveniji ta trenutek. No, glede na to, da je v letu 23, mislim, da samo en tekač šel pod pol ure, ja, pa je neparih je šlo pod 31. 31,07 bi te na kakšnem državnem prvenstvu, vsaj na cestnem, zelo visoko postavilo. Ne vem, bi te mikalo teč po 30 minutami, recimo, ali je to preveč, meniš, da za tisto, kar zdaj vlagaš, vse ostale športe, bi to zahtevalo preveč fokusa od tebe, pa nimaš take motivacije. Bom rekel, da fokusiral se ne bom sam na cesto, če bo prišel kdaj taki rezultat sproti, torej s treningom, ki ga delam za gorske teke in pa vse ostalo,
Pa se sigurno ne brano, če bi kdaj šel na kakega poteka pod 30. Da je pa sam to se pripravljal, pa trenutno nijem plana. Ne. No, če ti bo to uspelo kot gorskem tekaču, potem bojo vsi atleti nehali trenirati, tako da ja, zdaj si pravi, še to, še španring in začne lapati pod pol ure, pol pa ne bom več hodil v Slovensko Bistrico, pa v Konice, pa nikamor več, a ne, ker boš ti jim vse pobral. Če bi šel teč pol maraton, recimo, ena, koliko bi ga recimo tekel, kaj bi vzate dober rezultat na pol maraton, tako reč, a ne? Ne vem, verjetno, če bi se pripravljal, bi ga hotel teči pod 1:10. Takrat vem, da ko sem se pripravljal, bom rekel, kaj je bilo to, 2:20, torej 4 leta že zdaj nazaj, sem ga na treningu tekel nekje 1:18, tako da mogoče je pa šlo pod 1:10 na kaki tekmi. Od uro 10, ja, bi skoraj da moralo iti, no, bodo že skoraj kreativci tečejo. Spremljaš kaj nasploh, če imaš sploh čas spremljati, ne vem, morda svoj šport, morda celo atletiko nasploh, kakšne odmevne rezultate zabeležiš in tako naprej. Ja, sigurno se dosti vidim, če kakšni rezultati pridejo. Sploh, ker že zdaj na socialnem omrežju res takoj ti ven vrže na Instagramu, Facebooku, če pade kakšen svetovni rekord. Tako da približno poznam ali spremljam tako cesto kot gorske teke, stadion, tudi če po televiziji včasih pogledam kako tekmo. Tako da, ja. No, zadnjič je Primož Kobe dejal, ko je tekel v Valenciji, da včasih je z lahkoto tekel, vsaj nekaj minut imel prednosti pred najboljšo žensko, zdaj ne lovi niti več, ne, prvih petih žensk, tako da, no, in par dni nazaj je padel na svetovni rekord na 10 kilometrov na cesti, 28:46 zdaj znaša, ja, zapišite si, draga publika, to je samo 16 sekund slabše od slovenskega državnega rekorda na 10 km, ki je star, mimo gre, 40 let, ja, 28:46, pa že dolg noben slovenski fant ni tekel. Čistko, ker si mlad, pa spremljaš vse zadeve. Zakaj meniš, da je v tudi cestnem teku, pa v stadionski atletiki prišlo do takih prebojev, pa do takih rekordov? Je res tehnologija vse naredila, ali so pristopi treniški naredili svoje, ali je kje drugega posredi? Ne vem, čisto v vseh športih, ko gledam, dejansko se konkurenca vedno bolj gosta, tako od kolesarjenja, teka na smučeh, turnega smučarja, tako da, ne vem, zgleda, da res konkurenca naredi svoje, da ko en postaje boljši rezultat, ga vsi lovijo in se nekako sprotimo, pač to izboljšuje. Vem, da so takrat si pravili tistih čevlah, vse nekaj doda sem, ne vem, koliko je pa potem razlike dejansko. A si proval v karbonkah, najbrž si proval teči v karbonkah. Vse je imel, kar pa je par od Nike in Salomon in Hoke, tako da sigurno se pozna, sigurno si hitrejši, tudi za trening je dobro delati v tistih karbonskih, tako da je sigurno tudi prineslo boljše rezultate. Da bi tekel na smučeh pod vseh športih, ki jih počneš, pa pač nimaš časa ali pa volje ali pa te ne zanima. Včasih tudi grem malo za sebe, če imam kak je lažji dan, tudi grem tek na smučeh, ampak tisto je malo tehnika matra, tako da, ja. Tudi pa tudi grem po zimi kdaj. Tudi mene tehnika matra, ja. Ja, še dobro, da nimamo snega, ja, da bi se ne polomil na smučkah. Za konec, dragi Kleman, povej mi, da imaš ti kakšne vzornike pa idole, to vprašam vsakega mladega atleta, ki mi pride semle pred kamero in mikrofon. Se zgleduješ po kom, ti je kdo navdih, morda v Slovencev nasploh, morda nekdanjih, morda aktualnih športnikov, športnic. Bom rekel, da nimam nekega pravega vzornika. No. Vedno malo pogledam, ko kdo kakšne rezultate dobre postavi, si mislim, da res vrhunski so športniki, ampak da je imel pa enega vzornika, to pa nimam. Tako govorijo športniki, ki so zvorniki drugim, a ne, ja, pišite španring, ja, nalepte se ga na steno, pa ga občudujte, ker prehiteli ga ne boste, a letos te bomo srečali mogoče na Goni Poni, na Vršiču, na Velikanki, v Planici, to vem, da si bil že nekajkrat tam, ja. Odvisno od koledarja, sigurno, lani mi je glih, smo bili takrat na svetovnem prvenstvu, Goni Poni mi ni zneslo, letos mogoče.
če bo koledar pravi, bom pa šel sigurno in goni ponji in planica. A ponija imaš svojega, si ga sposodiš? Imam svojega. Ja. To je dobro, to svojega moraš imeti, pa dobro namazanega. Ja. Pravi formi. No, no, enkrat moče pridem še jaz, saj pogledati te stvari. Kleman, Španring, a vidiš, tole se pogovarjava, mi mora da malo čekava, urca gre, urca pa pol, prej si omenil socialno omrežje, si par let starejši od moje hčere, ne, katere nje in njenih vrstnic, rekel, afinitet do aplikacij in socialnih omrežij ne razumem že kar nekaj let, ne, zame je že pač Instagram, ok, tu še razumem, Snapchat mi že tam, TikTok mi pa bolenca, daj mi poveja, ne, da ti najbrž si uporabnik socialnih omrežij, ali imaš sploh čas to uporabljati, oziroma ko uporabljaš, kaj uporabljaš? Dejansko najbolj uporabljam Instagram. Sam bom rekel, da bolj malo objavljam. To mi najbolj ne gre. Gledam pa tudi dosti, kar gorno bom rekel. Drugih pa dejansko ne uporabljam. Imam še Facebook, to pa to od socialnih mrežij. TikToka nisem nikoli imel, tako da tisto pa ne poznam. Ti si čisto zastarel, no. Mislim, zdaj le govoriš, kaj en 40-letnik, da ne uporabljaš TikToka, ki je, ba je tako zasvojljiv, da ga ure in ure lahko gledaš in potem. Ne, pa tudi objavljaš na TikToku, to pa sploh smrten greh. Mogoče zato nimaš toliko sponzorjev. Znači ni objavljati na TikToku, pa bodo sponzori prišli sami. Saj tako pravijo znane vplivnice tam zuni. Klevan, bilo mi je v čast in veselje. Res te bom zdaj podrobno spremljal. Kar nekaj, bom rekel, tako gledalcev kot drugih gostov je omenilo tvoje ime, ko se tako z njimi pogovarjal, pa se je rekel, ga bom enkrat povabil pred tole kamero in mikrofon, pa mi je uspelo in sem vesel, ja, da sem mečkem podrezal v drobovje tistega, kar počneš. Si še zelo mlad. Zdaj takole rečva, če prideš na olimpijske igre, te bom spet poklical, pol po Milanu, da boš povedal, kako je bilo, če boš za to. Zmenjam, brez problema. Kleman, hvala ti, uspešne treninge še naprej, srečno pot v Andoro, če se ne motim. Ja. Ja. Pozdravi ekipo, hvala in srečno. Hvala ti tebi, hvala za povabilo in hvala za vse. Hasta la vista, hvala, čau.